Šestina evropejcev se ne zaveda, da so antibiotiki zaradi nepravilne rabe manj učinkoviti. Tretjina evropejcev ne ve, da lahko imajo antibiotiki stranske učinke. Polovica evropejcev ne ve, da antibiotiki ne pomagajo pri gripi in prehladu. Če jemljete antibiotike proti gripi ali prehladu, se ne boste počutili nič bolje, bodo pa se morda pojavili stranski učinki. Antibiotiki. Uporabljajte jih preudarno in nikoli proti gripi ali prehladu.